Živjo, jaz sem Petra Majdič. Jaz sem Jure Košir in to je podcast Junaki zime. Ampak Jure, kdo so junaki zime? Junaki zime so bivši in aktivni tekmovalci, tekmovalke, ki so v stotih letih delovanja Smučarske zveze Slovenije dosegali neverjetne uspehe in nam smo pričarali mnogo spominov. Zame si junak zime tudi ti, ampak predvsem v mojih očeh, vsi navijači, starši, tisti podporniki, a veš, ki jih čutiš za seboj, takrat, ki je najtežji, oni stojijo ob tebi. Vsekakor, pa junaki zime so tudi mladi športniki, ki si šele utirajo pot v športu, ki pridno trenirajo in upajo, da bodo tudi svoje ime zapisali v slovenski šport. Ej, kaj bova predstavljala v tem podcastu? Le, mi da bova imela zanimive goste. Ne bodo vsi tudi športniki, tako kot sva že malo nakazala. Predvsem bova želela sebe malo postaviti v ozadje in predstaviti te junake in iz njih izvedeti čim več zanimivega, mogoče kaj taga, kar do zdaj javnosti še ni bilo znano. To je moj načrt. Kakšen je tvoj? Veš kaj, to je, ti si mečkom bolj medijsko seznanjen za temi novinarskimi sferami. Zame je to v bistvu prvič. Nekako se bom probala prilagoditi tebi zagotovo, ti boš verjetno izstopil po strokovnosti. Jaz pa mogoče zanimalo me bo ta ozadje vrhunskega športa, preteklih karier in pa kaj pravzaprav ti športniki zdaj počnejo. Tako to je kot, zelo zanimivo. Naš misel, tudi mene to zelo zanima. Zanima me tudi tisti zabavni del športnega življenja ali pa recimo tudi težavni del športnega življenja, ki ga je vsak dal skozi, sama veš, poškodbe. Konc koncev privatno življenje mogoče. Bo kdo kaj povedal zanimivega o tem. V Sloveniji smo zelo zadržani in le redko kdo si upa koga vprašati kaj zelo zasebnega. Pa bomo videli, če bojo hoteli povedati, bodo drugače pa ne. Ampak strokovnost tudi seveda ne smemo pozabiti. Občutke bomo skušali priklicati ob, recimo, ko bojo opisovali največje uspehe, pa tudi največje razočaranja. Tako da, lej, načrt je po moje kar dober. Pa začnijo. Jure, predstavil se kot športnik, na kaj si najbolj ponosen? Kateri so tisti rezultati? Vse nagovarjava, mogoče malo mlajše, nazadnje, ker sva tudi oba dva ambasadorja šolarna smuči projekta, ki že kar nekaj let teče v Sloveniji, tudi zdaj je tek na smučeh. In ti moram priznati, ne, da smo imeli tretji, četrti razred osnovne šole in to so v bistvu letniki 2013-2014 in jaz sem končala kariero konkretno 2011 in se me ne spomnijo več. Zato za njih povej s parimi besedami, kdo ti si? Ne, jaz sem končal 2006. Ja, mene bolj mame in očetje poznajo teh otrok, okay, s katerimi zdaj smučamo in učimo smučati. Ampak, lej, če se vrnem na to, kar sme vprašala. V bistvu najbolj sem ponosen na, jasno, na olimpijsko medaljo. Če moram izpostaviti rezultate, olimpijske igre so vse nekaj največ v športu, kar je lahko. To mi je vedno največ pomenil. Mogoče kot drugi uspeh bi pa postavil to, da sem v bistvu kot prvi Slovenec in zaenkrat še edini uspel se vrstiti med prve tri v skupnem seštevku svetovnega pokala. No. Jasno, na te zmage, ki so bile na pravih prizoriščih osvojene, Kranjska Gora, Kitzbühel, Madonna di Campiglio, to je pa tudi vse. Evo, to bi izpostavil. Je še nekaj drugih. Super. Zagotovo me zanima še druga stvar, ker mogoče je mečkan zapostavljena. Kaj pa na tist, kar res obžaluješ, kar se tiče športne kariere? Kakšen moment ali pa po? A se ti zdi, da si ti izkoristil ves potencial, ki si ga imel? Noben, pa redko kdo ve, da si bil ti dejansko mladinski svetovni prvak. In to super vele slalomu. Vse, ko sem vozil tudi smuke in super, super vele slalomu. Lej, mislim, da ni športnika, ki po končajni karieri ne razmišlja, kdaj utan sem pa spustil priložnosti z rok. Ne. Tudi jaz, jasno, sem velikrat razmišljal, tudi zdaj še kdaj pomislim. Izpostavil bi dve, mogoče, ali pa tri momente. Nikoli mi ni uspel zmagati v veleslalomu, to mi je bila velika želja. Enkrat sem za tombo zaostal 6 stotink v Adelbodnu, ki bi bila res lepa zmaga. Potem dve tekmi sta bili razveljavljeni, ko sem vodil v veleslalomu. In pa ena lepa priložnost je bila v Madoni di Campiglio, da bi drugo zmago tam dosegal. In sem imel narejeno tekmo, pa sem padel tako 50 metrov pred ciljem.
Si se že preveč sprostil. Začel proslavljati. Težko rečem, težko si prikličem nazaj, kaj je bilo takrat, ampak mogoče koncentracija padla. Ja. To recimo tle sem imel določene težave. Lej, tle sem jih imel. Koncentracijo držati do konca. Ti? Samo to ti še postavim vprašanje. Veš, legendarna tvoja medalja iz olimpijskih iger, ne, za eno stotinko, ne, pred koncem. Devet. Uprosti, vidiš, dobro, da sva to izpostavila. Četrto ali tretje mesto. A se tebi zdi, da si imel res velikrat srečo v karieri? A si mogel res vse prigarati? Ne, jaz mislim, da smo vsi deležni enakega števila sreče in pa smole v življenju nasploh. Tak moto, to je moj moto. In je tudi velik tekem, ki sem jaz končal na drugem koncu, ne, teh stotink. Recimo olimpijske igre Nagano, 98. Zelo redko, kdo ve, da sem bil tam peti z 19 stotinkami za medaljo. Ne. In to veleslalomu. Tako da, mi je bilo pa odkrito rečeno, pa še danes se velikrat o tem pogovarjava Mitja Kunca, ki je res ostal v tistem trenutku v ozadju, pa je v bistvu isto dobro pelo, kot jaz, ker 900 tim konc koncev res ni nobena razlika, ampak on je bil, ne vem, jaz sem bil tukaj, on je bil pa nekako, nihče se ni z njim ukvarjal. Ne. In je to, sploh če ti je timski kolega, je kar težko gledati. Ne. In niti ne veš, kako se obnašati. Lahko mu rečeš, sorry, ampak ampak tako je, šport je krut, lej, kvačmo. Se pravim, ampak kdaj dobiš, kdaj zgubiš, nekako smo vsi. Ampak to mi je tako zanimiva teza, zakaj? Zaradi tega, ker tako kot si imel ti sovrstnike, kolege v reprezentanci, tudi jaz, ne, izjemne talente, pa se sprašujem jaz še zdaj, kaj je bilo tisto, da je nekaterim posameznikom uspel preskok, pa da so res dosegali tiste vrhunske rezultate, govoriva, ki tudi prinašajo mogoče določena sponzorska sredstva, zadoščenje, eno tako pot naprej, da vidiš, da se trudiš, da greš iz leta v let in tudi na koncu, le, finančno stanje nekaterega, ki je bil talent samo, ali pa nekaterega, ki je ta talent nekako naučil, je bistveno više boljše. Kako se ti zdi, da kaj je tisto, kar je res razlika? Le, jaz mislim, da gre vedno pri vrhunskem rezultatu za skupek talenta, podpore in pa pridnosti, ne, in pa delovnosti. Ne. Tle le ni nekih naključij. Jaz mislim, da najboljši so tisti, pri katerih se vse to združi. Da si talent in da si priden in da si discipliniran. In da imaš seveda dobro vodenje, da imaš dobre coache, pa podporo. Tako da naključij v športu ni, ne. Tle ni blefiranja, sama veš, sploh v športu, ki kot je bil tvoj, ki je zelo garaški. Ne. Tle ne moreš neki ščarati. Ne. To se vse nalaga, z delom se nalaga in potem pride. In tudi daj rečejo, ta imel pa srečo. Ne. Za enega športnika so govorili vedno, ja, ti imaš srečo, je rekel, ja, veš kako je. The more I train, the luckier I get. Veš. Tako da ni naključi kot recimo v kakšnih drugih sferah življenja, pri športu je vse zelo črno na belem, pa tega se vsi zavedamo. Ja, absolutno. Pa tudi že to recimo, biti rojen v Sloveniji, vsaj jaz iz mojega športa lahko sklepam, da je bistveno težje uspeti, če si pač rojen v Sloveniji, absolutno ti nud ekstremno večje zadoščenje, ko uspeš. Ampak recimo, če bila jaz rojena v Skandinaviji, ne, to sem večkrat se spraševala, koliko prej bi začela zmagovati, koliko več zmag bi imela, ker bi bil pač suport toliko ekstremnejši, a veš, toliko večji, ampak ta zadoščenje zdaj proti koncu kariere je bil vedno večji. Ej, super mi je sam, da sem rojena v Sloveniji. Ja, vidiš, to je lepo. Tako da moramo tudi te naše junake zime res predstaviti v tej luči in Slovenija ima eno lepo zgodovino smučarskih športov. Ne. Res eno bogato zgodovino in veliko je oseb in tekmovalcev in tudi delavcev športnih, ki so vredni predstavitve in ki jih bova zelo učinkovito lahko predstavila. Zdaj, midva se mora tudi še nekako predstaviti, pa so rekla, da bova si dala kakšne take, kaj izhajava z tega, da bova povedala kaj, kar ljudje še ne vejo. Tako da jaz te začnem, jaz te za enim vprašanjem z bodem. Dej. Ali drži, to sem jaz nekaj slišal, nisem se izmislil, da ti ne znaš smučati alpsko.
Ne drži. Ne drži. Konkreten primer. Jaz sem se ravno vrnila na zimskih počitnic, kjer sem stopila po 12 letih na alpske smuči. Dry Cinen, se spustila po črni progi, odložila po dveh dneh smučke v kot in se nekaj, to je to, 12 let narava, spet. Namreč veljali ni. To, tvojih krogov je prišlo, ja. Tekaških, da na spustih si imela težave. Ja. To zagotovo, to tudi v bistvu sem skozi priznala. Treba se zavedati, da jaz v bistvu sem prvič stopila sploh na kakršne koli smuči recimo 12 letih. No, se to sem te zadovoljala. In to je tako, v Skandinaviji postavljena tekaške smuči par 2-3 letih. To spodjo. Spodjo. Ja, dejansko. Se je en podatek, v bistvu najbolj ustrajena punca, moja konkurentka pokojna žal, je par 3 letih pretekla, prehodila, jaz smatram, 7,5 km. Ja, to je ta razlika. Jaz sem bila postavljena na smučke pri tistih 12 letih. A veš, to je tista scena, ki v osnovni šoli, z zimski športni dan, ali imajo drsanje, alpsko smučanje ali pa pohod. Tari, jaz sem skozi hodila, jaz sem skozi na pohodu, pač moja družina nikoli ni smučala. In jaz sem stala takrat na smučkah in tudi čez delo vstanem, boste pač vi videli, koliko imam jaz dolge noge, težišče, ti dobro veš, balance points ob boki. In kakorkoli sem šla v počep, jaz sem bila še zmer zelo visok, nasajena, postavljena in pač ja, če ti nimaš izkušenj z drsenjem, dejansko pač tega ni. No. Tako da, tudi navš mi se, da tudi meni, povzroča smučanje na tekaških smučeh kar nekaj preglavic, pa sem dobro smučal. Ker sem navajen na robnik, ja, na kanto, super, ja, okay. Na laufercah pa tega ni. Ne. Ja. Tako da, no, delno drži to. Recimo, tako rečevo, delno drži. Je pa res, da tudi oprema, to moramo pač priznati, tudi alpsko smučanje, to no tokinga ugodja. Ti dejansko samo malo se nagibaš s telesom in znaš, v narekovajih smučati. Pri teku na smučeh se je podobno, veš, pri teku na smučeh pa ti samo, da se premikaš na smučkah, mi rečemo temu špure, lahko rečemo, tečeš na smučeh, znaš. Ne? Zdaj pa, če si ti mene zbodil, jaz imam malo bolj delikatno vprašanje. Veš, vedno pred olimpijskimi igrami oziroma pa okrog olimpijskih iger se vedno glavna novica je, koliko kondomov so razdelili. Ne? In vedno znova je pač tista scena, da vsi rečejo, pa dobro, to skos morajo oni spolno občevati, da ne bo kakšen drug izraz uporablja. A ti kdaj si? Na olimpijskih igrah? Ja, v bistvu. Okay. Sem čisto odkrit. Dobro vprašanje, pa iskren odgovor. Super, da bom ti pa povedal, na katerih pa... Pa kokrat, ne? Okay. Greva na najine junake zime. Mogoče treba tukaj povedati, da bi rada povabila vse poslušalce, da nas posledijo na družabnih omrežjih, da seveda na ponudnikih podcastov poiščejo ta podcast, če seveda vas zanima, upava, da vas bo zanimalo. In pa jasno, da lahko pišejo tudi vprašanja, pa predloge, tudi mogoče za koga gosta, za katerega gosta, na podcast@afnasloski.si. A ne? Tako je, imela se va res trudila, da bova pač odgovorila zelo iskreno, tako kot sva začela, mogoče z lastnimi izkušnjami, ali pa če ne bova kaj znala odgovoriti, bova pa našla odgovore in se pozanimala in pač res je. Res odkrito odgovarjala. Zdaj pa, mene vedno znova veš, navdušuje otroci, mlajši. Pri teku na smučeh in pa tudi zdaj pač biatlonu imamo kar nekaj izzivov. Ne. Zagotovo v bistvu rezultatska krivulja trenutno ni tako dobra, kot bi si mogoče želeli. Ja, nimamo, kdaj bomo imeli nove Petr Majdič, Katje Višnar, Vesne Fabljan in podobno, ne? Kaj meniš? Ana Marija Lampič. Ja, by the way, ti ta poteza njena presenetla? Iskreno ne. Jaz mečken pač poznam ozadja, zagotovo je rabila nov izziv, tudi njen karakter se upada, mogoče malo bolj z biatlonom, veliki. Bom rekla, ne vse, veliko je dosegla v teku na smučeh in verjetno je iskala nov izziv. Okay. Tako da malo jo razumem, seveda v kakšni situaciji, sploh zdaj, kar se kaže, mogoče je bila malo prehitra odločitev, ampak glej, vsak stoji za svojo odločitvijo. Ja, lej, se tudi v alpskem smučanju je kar nekaj izzivov. Vsi vemo, da so se razmerja malo spremenila, predvsem
da nimamo več toliko močnih ekip v smislu številčnosti ekip. Imamo dokaj malo tekmovalcev in tekmovalk in da bo potrebno res zavihati rokave, da vzpostavimo spet, po mojem mnenju, nek sistem, ki bo deloval, ki je res dolga leta deloval zelo dobro. Ne? V bistvu smo se mi kot skromnejša reprezentanca lahko zoprstavili Avstrijcem, Švicarjem v določenih momentih te dolge zgodovine, bom rekel. In zdaj se je malo to zgubil in je izziv velik. Ja. In zdaj, a ti bi kdaj se vključila, si razmišljala o tem aktivno? V Ja, jaz sem imela dolga leta eno mantro, tudi ker sem končala kariero, a ne, pač ne bi vstopila hitro v funkcionarske vode, neki en obdobje kratek sem. Potem sem si pa zakleda, sem rekla, dokler vse tekmovalke, s katerimi sem jaz tekmovala v reprezentanci v Sloveniji, pač so še aktivne, jaz ne bom pošla zraven. Ne zaživijo, ne v bistvu zacvetijo, ne v bistvu pokažejo v svoj potencial, da se ne bojo počutile, kot da so stalno. Že za časa moje kariere bile nekako pod okriljem. No, pa se je to še nič zgodilo, veš, tako da v bistvu, ko se bo pač to zgodilo, potem pa seveda se je zgodila družina, jaz imam vse dve mehne punčke, in ne moreš biti. Ja, tle pa ni plana. Ne? Ja, tle pa ni plana in predvsem je tako, se sam veš, a veš, vsi strokovni sveti, vse seje, to je vse popovdne, ne, in pa zvečer, in če imaš ti pač normalno no, družinsko dinamiko, vsekakor sem mnenja, da skušamo čim več potegniti nekdanjih športnikov v delovanje in da vsak, zdaj teh kritiziranj je preveč, ne? Tega slišimo vsi na vsakem koraku, bolj je pomembno, kaj bo kdo naredil in koliko bo prispeval, da bodo uspehi spet tukaj. Ne? Nikakor ne moramo reči, da uspehov ni, imamo enkratne športnike, smučarski skakalci so noro dobri. In seveda, še zmer se lahko veselimo tudi kar nekaj individualnih uspehov v alpskem smučanju. Seveda pa želimo vedno več, ne? In prav je tako, ne? In moramo tudi prispevati vsak. Jaz tukaj gledam mogoče celo malo drugače. Ne? Pač vsi pravijo, ja, porabimo veliko, veliko bazo, iz katere bomo črpali kakšne talente. Ne? Spravim, lej, zadostuje en dober talent, ki ga bomo dobro navigirali. Ki ga je pa treba prepeljati. Tako je. Moramo se zavedati, da pač v Sloveniji imamo toliko različnih športov, in v katerih imamo zelo veliko mladine in vsi so zelo uspešni. Poglej kolesarstvo, a veš, v takem razcvetu, kot je zadnja leta. A veš, in to pač potegne tudi del mladine tja, ampak jaz še zmer smatram, eno drugo vprašanje imam zate, ki se navezuje na pač prvo, kaj je odločujoče, zakaj imamo trenutno malenkost krize v enih športih, uporaba flora. Koliko vpliva alpsko smučanje, se pravi maže, oprema, tehnologija? Tehnologija vsekakor ogromno, ampak mislim, da flor tlele nima bistvene vloge. Zdaj, če vsem se prepove, jasno, potem so vsi na istem. Pravilno, da se je prepovedal iz teh ekoloških razlogov pa to, ampak kar se pa tiče opreme, pa napreduje kar hitro, mogoče celo hitreje, kot bi si marsikdo želel in je to en od razlogov, da je toliko ogromen poškodb v alpskem smučanju, sploh v letošnji sezoni in tudi vsi so maksimalno natrenirani, našponani bi jaz rekel temu, tekme si sledijo eno za drugo in utrujenost je in letos je res toliko hudih poškodb, da je že kar zaskrbljujoče. In poleg tega pa se vsi tereni pripravijo tudi z vodo, zdaj v smučanju in to je kot beton. Ne? In, recimo je to tudi kakšen od razlogov, da se kakšen umakne malo, da se ne, da ne gre v ukvarjanje z alpskim smučanjem, ne? Ker je dejansko kot šport zahteven in bom rekel tudi, je kar velik poškodb. Ampak mislim, da Mednarodna smučarska zveza mora tukaj vsekakor nasloviti ta problem poškodb, ne? Ker letos je predvsem usekal po teh največjih imenih, ne? Najboljših. In to je kaj, najbolj riskirajo? Mislim, mogoče na ključje, seveda riskirajo najboljši tudi največ, ne? Ponovno najbolj odločno pelajo, ne? Recimo, če Omot Kilde v Vengnu, če si mogoče to videla, na kakšen način je padel, se je točno videl, da je forsiral do konca. Ne? Utrujen do konca, pa je še hotel zadnji zavoj spelati, ampak Mednarodna smučarska zveza bo mogla to nasloviti in sprejeti določene zadeve. Da, ker zdaj, če si fan nekega športa, pa ti potem polovico konkurence tam zreže, nekako zgubi vse skupaj zanimanje. Ne? Tudi Mikaela Šifrinka je super gledati, zdaj zaradi tistega padca ne nastopa že en mesec. Ne?
Ja, tek na smučeh, biatlon, to je druga zgodba. Flor blazno vpliva na to. Ampak jaz vidim priložnost. Ali še jaz zmerka grem laufat na smučeh, sem taka cukla. Ne, lej, to naučiti se moraš. Jure, vedno je kriva oprema. Lej, če ti ne gre, če si slab, ne, pa ne bereš izjav športnika. Lej, vedno je kriva oprema. Lej, to je vedno nekaj. Zadan razlog je na koncu oprema. Ali še jaz pa Flor vidim kot ena taka priložnost za male ekipe. Ej, lej, dajmo jih, tukaj jih dajmo. Ali še tek na smučeh v Sloveniji in tudi biatlon lahko rečemo, veš, zakaj je bil tako uspešen v dobe? Ker smo bili tako ekstremno iznajdljivi. Ne? No, se to je, tudi zalpsko smučanje velja. Zadnjič sem dobil vprašanje, kaj je v zgodovini delal našo, bom rekel, slovensko smučanje posebno, oziroma kje smo lahko naredili preskok, da smo ujeli te najboljše. Ne? In to je bila definitivno pridnost, iznajdljivost, vrhunska stroka, odlične trenerje smo imeli, ki jih je šlo veliko potem tudi v tujino. Pa se bom zdaj kar vrnil 40-50 let nazaj. Zdaj se je pa malo to zgubilno, po mojem mnenju. In tudi ta entuzijazem do določenega športa. Ne. To pogrešam tudi po klubih, recimo. Treba je res z zanosom trenirati in trdo trenirati. To je moj nasvet. Jaz pa vidim eno drugo stvar, mislim, seveda se z vsem, kar si povedal, absolutno strinjam, ampak to je ta želja po dokazovanju, ampak po dokazovanju, ma dajmo jih namahati, tiste ta velike, dajmo jih namahati, najmo kakršenkoli način, namahimo jih. Ja. Zato, da pač, a veš, se pa na konc dvigneš samozavest, ko imaš samozavest močno, veš, ratuješ pač bistveno bolj enakovreden tekmec in pa jih lažje premaguješ. Jaz mislim, da glede na to, da smo že jih premagali, da jih bomo še v prihodnje. In mi dva še enkrat vabiva, da poslušate ta podcast. Imela bova res zanimive goste. Zanimive teme. Zanimive teme tudi. In še eno vprašanje. Ja. Ravno iz tega vidika zanimivih tem. Da se ne bova ponavljala, kar lahko preberejo v časopisih, medijih, zasledijo, Wikipediji. Daj mi povej tvoje mnenje, ruski športniki. Zdaj smo pa že šla v politiko. Mislim, da za to predstavitveni bova to za enkrat drugič. Bova enega politika, športnega funkcionarja bova povedala. Lepa. Pa bova imela to temo, ker je preveč kompleksna, po moje. Smiljeno, ampak zelo zanimiva, ampak bistvo vsega tega je, nas ne bo strah odstirati tudi takih tem. Absolutno ne, absolutno. Da. Hvala za začetek, hvala za pozornost. Verjamemo, da bomo nadaljevali zelo kmalu v vaši družbi. Glejte nas.